Vas zanima, kaj slon uporablja za čiščenje oklov? Za eksperiment potrebujemo nasičeno raztopino kalijevega jodida, 30% vodikov peroksid in nekaj domačega detergenta. V Erlenmajerico kapnemo milo, odmerimo 50 ml vodikovega peroksida, dodamo milo, oboje premešamo in nato na hitro vlijemo 15 ml kalijevega jodida. Opazimo silovit izbruh. Razlog je v dodatku kalijevega jodida, ki katalizira razpad vodikovega peroksida na vodo in glinasti kisik, ki se ujame v milne mehurčke. Slonova pasta je s tem pripravljena.